V Ljudskem vrtu je znova živahno, začel se je projekt 2021-2022, resno delo od prvega dneva naprej, marsikaj je za popraviti iz minule sezone. Imamo ogromno enih ciljev, ki želimo v tej sezoni realizirati, zelo izzivalno leto iz vseh pogledov. Kot sem rekel, sam z veliko željo, z veliko elana, tudi na koncu koncu z veliko emocijo, že od prvega treninga, da bi to leto bilo boljše, kot je bilo preteklo. En mesec pred prvo evropsko tekmo, ekipa še ni kompletna, na prvem treningu sta bili okrepitvi Gregor Sikošek in Rok Sirk, veseli tudi vrnitev po težki poškodbi Nemanje Mitrovića. Vsega skupaj je bilo na prvem treningu 19 nogometašev, tudi povratniki s posoj, manjkali pa so tisti, ki so imeli reprezentančne aktivnosti in so dobili nekaj dodatnih dni prosto. Repas in Martinović imata še reprezentančne obveznosti in smo jim dali še par dni prosto, enako mlada reprezentanta Koderman in Matko, potem imamo še tudi reprezentante Klanferja, Reca, Gorenaka, tako da bom rekel, je kupa enih fantov, ki so v tem vmesnem obdobju bili v reprezentancah in nekako do konca tedna naj bi se stvar skompletirala, predvsem pa želja še mogoče po kakšnem prihodu, da bi se to zgodilo čim prej, normalno kot trener si tega vsak želi, da bi imeli potem dovolj časa v, bom rekel, neki pripravi na prvo tekmo, predvsem pa v pripravi na celotno prvenstvo. Prvi del priprav bo ekipa oddelala v Ljudskem vrtu, potem pa sledi selitev v tradicionalno pripravljalno bazo Moravce. Imamo pripravljenih 6 pripravljenih tekem, kar mislim, da je ravno dovolj, da bi lahko na prvi tekmi videli, bom rekel, neke obrise, kakve želimo biti. Sigurno ne bo še vse idealno, ampak mislim, da v tem času, ki bomo skupaj, ne bomo nič prepuščali na ključju. V kratkem tudi že prve pripravljalne tekme, vsem pa vas bomo sproti obveščali na www.nkmaribor.com in na družbenih omrežjih.